Spoštovane sodržavljanke in sodržavljani, spoštovane občanke in občani občin Šentjur. Pred natanko 20 leti na lep poleten dan, kot je današnji, je naša država postala formalno samostojna in neodvisna. S sprejemom deklaracije o neodvisnosti Slovenije in temeljno ustavno listino samostojnosti in neodvisnosti Slovenije smo postavili temelje nove države na svetovnem zemljevidu. Zavezali smo se spoštovanju človekovih pravic in svoboščin, demokraciji, odprtosti in sodelovanja z drugimi ter uresničili večstoletne težnje slovenskega naroda imeti samostojno in neodvisno državo. Tisti večer pred 20 leti so bile res dovoljene in tudi uresničene te sanje. Naslednji dnevi pa so bili obdobje preizkušenj. Preizkušenj pogumu, odločnosti, samozavesti in tudi enotnosti. Preizkušnjo smo prestali in zato tudi obstali. Kljub temu, da je oborožen spopad trajal 10 dni, je bila vojna daljša. In zato je prav, da se danes v 20. letnici tega ponosa naše zgodovine zavedamo in to tudi obeležimo. Policijsko-veteransko združenje Sever, odbor Šentjur, območna zveza veteranov vojne za Slovenijo Šentjur in občina Šentjur smo pred dobro uro s postavitvijo spominskega obeležja tukaj v Šentjurju to tudi storili. S tem smo skupaj dokazali, da se zavedamo vrednot izpred 20 let in da nam morajo biti te vrednote tudi danes vodilo. Dovolite mi, da se za trenutek ozrem nazaj v že prehojeno pot naše države. Življenje je popolnoma drugačno, kot je bilo takrat in je v primerjavi z drugimi bivšimi republikami na veliko višjem nivoju. Organizirali in ustvarili smo lastne institucije, ki so pomemben element državnosti. Postali smo člani evroatlantskih povezav, kar daje do določene mere tudi dimenzijo stabilnosti. Res pa je, da imajo te integracije poleg prednosti tudi slabosti. Švicarski model države, ki nam je bil pred 20 leti nekakšen vzor, je zaradi zgodovinskih in tudi drugih okoliščin nedosegljiva želja. Kljub vsemu pa lahko večino prehojene poti ocenimo pozitivno. Perspektive v prihodnosti nam trenutno zamegljujejo pomankljivosti in napake, ki so bile nedvomno storjene. Gospodarska kriza jih je naplavila na površje. Posamezne vrednote, ki smo jim kot družba pred 20 leti dajali veliko večjo težo, so nekako zamenjale oziroma izginile druge, do širše skupnosti manj prijazne vrednote. Vendar je naša dolžnost, da se s tem dejstvom soočimo, da nam predstavljajo izziv in da se jih predvsem zavedamo. Spremembe so sestavni del procesa rasti in razvoja posameznega subjekta, pa naj si bo to država, lokalna skupnost ali kakršnakoli druga organizacija. Ali smo kot družba sposobni takšnega razmisleka, ponovno poiskati najmanjši skupni imenovalec enotnosti, poguma, odločnosti in samozavesti kot pred 20 leti? Znamo očistiti pomankljivosti in napake, ki so se pojavile skozi 20-letno obdobje in se trenutno kažejo kot ozko grlo naše prihodnosti v vseh svojih razsežnostih. Morebiti nam dajeta napotek za razmislek in iskanje odgovora kar potok in reka, ki se nahajata v naši neposredni bližini. Več desetletij neočiščena struga, kjer so se nabirale takšne in drugačne naplavine, je predstavljala potencialno ozko grlo za poplave na že tako poplavno opredeljenem območju. Z očiščenjem struge bomo to nevarnost zmanjšali in omejili. Morda gre recept v tej smeri. Spoštovane občanke in občani, čestitam vam ob 25. juniju dnevu državnosti.